družbene spremembe. Te družbene spremembe seveda pogosto jemljamo preveč samo po sebi umevne, čeprav se vprašamo, kaj pa da so, pa ni čisto jasno. Zato rabimo neko diagnozo časa, zato rabimo teorijo, ampak ko smo pri teoriji, imamo pa vrsto različnih avtorjev, vrsto različnih konceptov in jaz sem se tokrat osredotočil na Žila Deleuza. Ne da bi bil pač Deleuzijanec, še najmanj mogoče prej zaradi tega, ker me že skoraj da moti, kako je slaven, kako se je njegova misel razširila, njegova terminologija, tudi v teh družbenih gibanjih, v katerih sem sam bil zadnje 10 let in pol dokaj prisoten. Tu je seveda zanimivo je, da je ta vplivnost Deleuzeve misli nekako paradoksalna zaradi tega, ker je sama po sebi izjemno ezoterična, zelo zapletena terminologija in delno na ta njegov vpliv odgovarja Michel Foucault v predgovoru Anti-Oidipu, kjer pravi, da je neka tematika Deleuzea, kako naprej v stopnjeviti kompleksnosti sveta. Se pravi, imeti ustrezen jezik oziroma imeti ustrezno produkcijo, teoretsko, s katero lahko sploh razumemo te tako imenovane družbene spremembe. Kajti zdi se, da tisto, kar imamo mi v glavi, večinoma sodi nekam v 19. stoletje, potem pa govorimo o 21. stoletju. Meni je čisto jasno, da mi lahko z vodovodarsko terminologijo razložimo delovanje računalnika. Je pa to okorno in zapleteno, ne, to pa tudi res. Rabimo skratka nove koncepte, nove termine, nove pristope in tu je seveda najbolj zaradi tega ta Deleuzov prisotnost Deleuza eno odgovorjo. On ima skupaj z Feligo Gotarijom seveda je napisal precej velik in širok opus, najbolj znana je ta njegovo, je njuno delo Skizofrenija in kapitalizem, ki se stoji iz dveh del, Anti-Oidipa in Tisoč platojev, ampak tisto, na kar se danes jaz naslanjam, je pa pravzaprav čisto kratek tekst, ki je bil objavljen maja 1990, to je pripis k družbam kontrole. Ta kratek tekst je zanimiv, ker je ne glede na to, da je bil objavljen v času, ko smo redki kateri delali na računalnik oziroma vladali internet še takrat, ne, je v bistvu na nek način anticipiral ta naš čas, današnji čas mreženja. Ne. In najbolj še v tem ta, zaradi tega tak velik vpliv. Drugače so pa različni avtori se nanga naslanjajo, če vzamemo Žiška, ne, ki tudi napiše knjigo Organs Without Bodies, ki se neposredno odgovarja, ne, že v naslovu na Žila Deleuza, dejansko pa bolj sicer dejansko pa bolj polemizira z Antonijom Negrijem. Žižek, seveda, ena od njegovih temeljnih preokupacij je, kako prakticirati revolucionarno misel in politiko znotraj družbenega reda, katerega temeljna značilnost je samo revolucioniranje. Se pravi, to stalno spreminjanje samega sebe, ne, to, da se moramo skozi prilagajati temu sodobnemu svetu, kako temu rečemo. Michael Hart in Tony Negri v tem zadnji knjigi, skupno, ne, tam vse te tri knjige so prevedene v slovenščino, v zadnjem delu trilogije citirata Deleuza, na katerega se sicer tudi v veliki meri naslanjata. Pravita, pripadamo dispozitivom in smo znotrajni. A če nam je delovati znotrajni, je treba etični horizont preusmeriti od identitete k postajanju. Vprašanje ni tisto, kar smo mi, temveč prej tisto, kar postajamo, kar bomo ravno kar postali, se pravi drugi, naše postajanje drugi. Z tega vidika ključno prizorišče političnega delovanja danes vključuje boj za nadzor nad produkcijo subjektivitete oziroma za njeno autonomijo.
ki se lahko v veliki meri identificira. In še naprej pravita, intervenirati moramo v krogotoke produkcije, subjektivitete, ubežati aparatom kontrole in zgraditi oporišča avtonomne produkcije. Ne? Tu je treba nekaj še opozoriti, ko bomo zdaj naprej govorili o Deleuzu, Gattariju, pa tudi Foucaultu in tako naprej, če govorimo o dispozitivih, diskurzih in tako naprej, da ti avtori ukinjajo ta strogi rez med zasebnim in javnim, med politiko, oblasti tam zgoraj in, in vsakdanjim življenjem tistom spodaj. Za njih pravijo, oni pač menijo, da je tudi tisto zgoraj povezano in odvisno od mikropolitike vsakdanje reprodukcije subjektivnosti. Ne? Če vzamemo za primer fašizem, ne, pa je to res, da je že bilo in Wilhelmreich in Adorno ne, so pokazali pač to, da fašizem ne more biti, če nismo pravzaprav mi, ki ga podpiramo tudi sami v svojem vsakdanjem življenju, da lahko družinskem, takšni, ne, patriarhalni in itd. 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 ne. Pravi. No, gremo k mogoče nekaterim temeljnim pojmem. Deleuze Guattari razumeta identiteto podobno kot David Hume, ki je v nasprotju z Leibnizom poveže Hume torej z navadami, pričakovanji, z nestabilnim tokom izkustva, skratka z empirijo. Jaz ni nekaj enostavnega, ampak je mnogoterost posamičnih objektov, ki se morajo nekako uskladiti, nekaj podobno identiteti, ki ni nikoli stabilna. Gre za proces teritorializacije, kjer teritorij ni dan, temveč je konstituiran kot neka organizacija posamičnosti. Teritorij je določen serijo označevanj, znakov, drž, gest, zvokov. Identiteta kot nabor navad, pri čemer je negostoljuben teritorij tam, kjer navade, te naše navade niso doma. Teritorij sam je strukturiran z nekim nomosom, navado, običajem, ki je opredeljena z oblikami obnašanja in njihovo funkcijo v tem teritoriju. To pomeni, da ima to teritorijo, da ima ta teritorij tudi svojo zunanjost, oziroma da je mogoče iz njega iti ven. Skratka, ta jaz, ne, me razumete, to ga mi tako razumemo kot nekaj homogenega, pa jaz kot filozof me je vedno tako merilo to, kako ljudje govorijo, mislim sem, da govorijo o umnosti, pa ne, jaz sem bil umen, ne. Se pravi, da so nekonsistenti, zdaj rečejo to, potem pa rečejo nekaj, kar je čisto nasprotnega. Ne, ta jaz je pač preprosto nekakšen patchwork, ne, nekakšna krpanka, sestavljenka, vsega mogočega, pa če je to filozofom ali psihologom, nam to všeč ali pa nam ni všeč. Teritorij ima skratka to zunanjost in izhod, ta zunanjost pa razumeta predvsem spomeni znakov, ki imajo zunaj teritorija, lahko povsem drugačen pomen. Deteritorializacija pomeni ločitev znaka od njegovega konteksta označevanja. Gre za premik k nesmislu. Subjektivnost ni neka skratka definirana osebnost, temveč je zaključena preko okoliščin, skozi katere se pretaka. Je tisti kraj in instanca, kjer tečejo tokovi želje, se srečujejo, učlenjujejo, delujejo rizomatsko, se pravi, ne, se povezujejo od znotraj navzven, kot oni pravijo schizo, ona dva, ne, in obrnjeno navznot ojdipsko. Subjekt je torej stvar diskurza. To nestabilnost subjekta, tok deteritorializacije, Deleuze Guattari pojasnjujeta z naravo želje oziroma človeka kot bitja želje. A to zelo daleč od Platona, ne, ali pa naše vsakdanjega prepričanja, kaj je želja, se pravi, željo ne opredeljuje tako nek manko, ker to, kar nam manjka, pa polci pa želimo. Ne. Ampak obratno in tudi drugače kot Freuda. Ne. Želja ne izhaja iz stanja manjka, ampak je produktivna moč, ki strukturira okoliščine, iz katerih izhaja. Človek, subjekt je nekakšna želeča mašina, ki strukturira socialno okolje s svojim produktivnim delovanjem. Ta subjekt ni neka samostojna predpostavka, občutek osebne identitete je sam produkt želje v povezavi z nekim tem širšim družbenim kontekstom, strukturo. Mi vemo, da je v zgodovini je bila deteritorializacija omejevana, zanimivo pa je, da pri kapitalizmu pa je ta vejena njegove logike in je od nje odvisen. Že Marx opiše
kako kapitalizem revolucionira sam sebe, kako ruši ustaljene oblike pomenov, izpreminja ljudi, desubstancializira delo in ga prepiše v terminologije denarja. To pa spet je, ne, nekakšna reteritorializacija, ne, ki je v tem, da se vse denarno povrednoti, da je vse mogoče kvantificirati. Ti tokovi, fluksi, ne, želje, ne želijo le teči, ne, ampak tudi se preliti čez. Ne, tu pač je Nietzsche odmeva, pridih Nietzsche seveda. Gre za nenehni proces odpravljanja mej, deteritorializiranja in dekodiranja. Ti tokovi nakazujejo tendence, kako odteči preko črt tega, se pravi od bežališč, govorimo seveda o osvoboditvi. Temu nasproti se pa se seveda vzpostavi nasprotna tendenca, komplementarno razmerje tem želečim mešinam, še družbene mašine, ne, družbeni sistemi. Družbene mašine se nagibajo k analiziranju in zatiranju teh tokov, k reteritorializaciji, rekodiranju, prisili, represiji, zatiranju. Druga lastnost želje in tokov želje pa je, da se pridružujejo drugim, da tvorijo mašine želje, kot pravi ta Deleuze Guattari. Mašine seveda ne pomenijo tovarniških naprav, ampak so izraz povezovanj, učlenjenja, mreženja in za Deleuze Guattarija je zaradi nagnjenja želje, da so učleni v vedno nove mašine, v rizom želj, le ta revolucionarna. Pravi, da ustvarjajmo rizome, povezujmo se, uprimo se atomiziranju, rizom pomeni učlenjanje, povezovanje, mnogoternost, policentričnost, mikrologijo in schizo, a ne, v nasprotju z linearnostjo, dualizmom, totaliteto. Schizo povezujete z nomadizmom, ki pomeni necentrirano, gibljivo strukturo, povezovanje, obvoze, manjšine, heterogenost. Od to lahko razumemo, ne, zakaj je današnjem sodobnem, seveda bolj razvitem, socialno razvitem, ne mislim tehnološko, tudi tehnološko razvitem svetu, tako veliko zanimanje za Deleuze. Prav zaradi tega, ker zmore razmišljati punktualnosti, multitude, heterogenosti, ne, in ne gre za to razmišljanje o nekih teh starih, kako bi rekel, blokih. Ja, od disciplinske, to so bili temeljni pojmi. Zdaj pa seveda, to naše okolje, od družbe disciplinike, družbi, kontrole. Prakse odpora difuzni matriki poznega kapitalizma, ne? Kako se upreti užitkom marketinga. A o tem smo že malo kaj slišali tudi že od Slavoja Žižka. Deleuze pa opozarja, da marketing prevzema nalogo filozofije pri ustvarjanju konceptov. Ne gre za resnične seveda koncepte, saj marketing ustvarja znamke, za katere vemo, da nimajo zveze za uporabno vrednostjo blaga ali produktom nasploh. Znamka je ideja ali struktura afektov, ki organizirajo željo tako, da produkt povežejo z podobo jaza, identiteto in njegovim razmerjem do sveta. Gre za izkrivljeno, sterilno fantazmo, kjer je želja vezana na vprej dane produkte oziroma njihove pomene. Govorimo o neproduktivni želji. Marketing loči željo od tega, kar želi ustvariti, da nas preprečuje, da usmerimo in željo le k obstoječim produktom, medtem ko Deleuze in Guattari ustrajata, da je ta produktivna oziroma da ustvarja objekte in njihove okvire. Ne? Skratka, rečemo, kaj je geslo Apple-a, je bilo vrš čas think different. Ne? Se pravi, ti misliš drugače, kupaš od Apple-a, od Apple produkt. Zato smo drugačni. Z uživanjem se najbolj temeljno podrejamo kontroli. Ni kaj za spodkopati, ni velike avtoritete za vreči, ni suverena, celo neeksplicitnega disciplinirajočega programa. Poslužnila se želja, oziroma naša želja je zaslužnila. Osvoboditev pa bi bila v tem, ne, kot pravi Deleuze, da želja postane kreativna. Seveda, Michel Foucault je umestil družbe discipline v 18. in 19. stoletju. Svoj vrh se dosegla v začetku 20. Sprožile so organiziranje ogromnih ogrejenih prostorov. Posameznik nikoli ne neha prehajati iz enega zaprtega prostora v drug, ker ima vsak svoje pravila.
Najprej družina, potem šola, zatem kasarna in potem tovarna. Evo, še vima se. Včasih seveda tudi bolnišnica, mogoče celo zapor, ki je najznačilnejši primer zaprtega okolja, ne, kot veste, tisti, ki smo vasila, pravica, nadzorovanje in poznovanje Mišela Foucaulta. Foucault je briljantno analiziral idejne projekte teh zaprtih okolij, še posebej razvidnih v tovarni. Koncentracijo, distribucijo v prostoru, urejevanje v času, sestavljanje produktivne sile znotraj razsežnosti prostor-čas, čigar učinek je večji kot zgolj enostaven seštevek posameznih idej. Ob tem je prepoznal prehod, ki ga je opravil ta model v družbe suverenosti, ki so imele drugačne cilje in funkcije. Ne? Bolj obdavčiti kot organizirati produkcijo, ne? Gle, smo tudi, pač malo tudi mi še vedno sredemeški, vladati smrtjo, ne? Jemati življenje, kot pa pospuševati, pospeševati oziroma administrirati življenje oziroma biopolitiko, kot temu rečemo, s pojavnimi besedami. Potem pa so te discipline doživele krizo zaradi novih moči, ki so se postopno uveljavile in pospešile po drugi svetovni vojni. Družba discipline je bila to, kar mi nismo več bili, kar smo nehali biti. Smo v splošni krizi glede na vsa zaprta okolja. Zapor, bolnica, tovarna, družina. Družina je neka notranjost, interjer v krizi, prav tako kot vsi drugi interjeri. Šolski, profesionalni in tako naprej. Oblasti ne odnehajo oznanjati domnevno nujno potrebne reforme zdaj šol, gospodarstva, bolnic, vojske, zaporov, čeprav vsi vemo, da je njihov čas tudi minil. Gre zgolj za administriranje zadnjih ritualov in ohranjanje zaposlitev, dokler se ne bodo ustalile neke nove sile, ki trkajo na vrata. Gre za družbo kontrole. Družbe kontrole. Všeč mi je ta slika, ne? Lahko bi pomenila mrsikaj. Lahko je sodobna struktura, svetovna oblasti, imperij, ne, kot temu pravi negri. Lahko je to neka misel, ki se preteka v moje glavi. Ne. Lahko je Facebook povezave. Ne. Pač gre za networking, seveda, kot temu rečemo. Ali pa za web tudi. Ne. Web je seveda zaprt, networking je pa nekaj, kar je odprto. Skratka, gre za družbe kontrole, ki so v procesu nadomeščanja teh disciplinarnih družb. Disciplinske sisteme in omejitve smo pustili v prejšnjem tisočletju in danes se ljudem zdi, da lahko v družbi kontrole svobodno počnejo, kar se jim zahoče. Ne omejuje jih več družina, tovarna, šola, zamenjali so jih neobvezujoči medosebni odnosi. Vključeni so v fleksibilne oblike dela oziroma projekte ali pa v delo od doma, prek interneta in podobno. Šola postane prijazna do vseh, ki pridno izpolnjujejo prazne prostorčke v delovnih zvezkih in z malo biblarije in brez mukotrpnega poglabljanja v disciplino teorije zlahka dobijo danes prevladujoči status odličnjaka. Totalitarni svet odrekanja prejšnjih generacij zamenja zdajšnji potrošniški raj, kjer ni potrebno samožrtvovanje za prihodnost in vse požremo tako. Ni nam treba spodobno sedeti za družinsko mizo ali s prijatelji v kavarni kupimo, ne? Kupimo si kavo za seboj in se priključkamo na Facebook. Vse se zdi super, kar je gotovo znak, da je s tem nekaj narobe. Družba kontrole se predstavlja kot oblika svobode, v njej lahko počnemo, kar hočemo. Mi smo več zaprti v tovarno ali šolo, delo si organiziramo projektno in fleksibilno, izobražujemo se online. Če tudi se zdi kot svoboda, pa so odgovornosti razpršene preko našega življenja. Čeprav se zdi privlačno delati doma, pa smo dolžni hitro odgovoriti na e-maile, kajti delovni čas ni omejen. Če tudi osvobojeni zaprtosti delovnega mesta, pa zahteve dela prežemajo ves naš čas. Izgubljen je prosti čas, ki smo ga razumeli kot tisto, kar je povsem zunaj struktur moči. Če tudi je družba discipline imela zatiralsko razsežnost, pa je imela tudi zunanjost. Konec izmene, odhod iz tovarne, pisarne in podobno. Ne? Pa si prej. Če tudi se zdi, da je v družbi kontrole svoboda narasla, pa prav ta zunanjost izginja na račun nadzora nad našimi aktivnostmi. Panoptično centralizirano mesto so nadomestili difuzne matrike algoritmov, ki zbirajo informacije, vsemu se sledi in beleži ter interpretira v vzorce, ki so sprejemljivi ali nesprejemljivi. Učinek je enak kot pri panoptiku.
ni pomembno, če ste dejansko nadzirani, temveč gre za to, da se ustvari občutek, da ste v vsakem trenutku lahko nadzirani. Še več, v družbi kontrolerji vemo, da nam sledijo, a nas nagovarjajo, naj nas to ne skrbi. Dejstvo vse prisotnega nadzora, kot ga je razkril Edward Snowden, naj bi sprejeli kot nezavedno dejstvo, ki nas naj ne bi skrbelo, za razliko od Orwellovega časa, pa nas v Snowdonovem tolažijo, da naj nas ne skrbi zaradi nadzora, ker ne počnemo nič narobe, kar je res, a ne, ter naj zaupamo, da bodo ujeli tiste, ki kršijo pravila. Nadzor je zaradi kršitelja in nadzor definira seveda kršitelja. Za družbo kontrole je pomembno, da ohranja iluzijo svobode, ki ni zgolj iluzija, ampak teritorij znotraj določenih parametrov, ki večini ljudi zadoščajo, da svobodno živijo svoje življenja. Prepovedane so le radikalne kritike obstoječega sistema, pozivi k terorističnim dejanjem in podobno. Oblast razširja oblast nad nami prav s tem, da nam dovoli, da počnemo, kar hočemo. To je drugače. Prepovedano pa je tisto, kar pade zunaj našega teritorija svobode. Prav to vrstni konstrukt nas oziroma mi, ker mislimo, da so mehanizmi represivne oblasti prihranjeni za njih, za one, spostavlja nadzor seveda tudi nad nami. Ne? Danes pa kapitalizem ni več povezan s produkcijo, ki jo pogosto premestimo seveda v tretji svet. Ne kupujemo več surovin in ne prodajamo gotovih izdelkov. Kar želijo prodajati, zdaj citiram seveda Deleuza in ta njegov postskript, kar želi prodajati so storitve, kupovati pa delnice. Ne gre za kapitalizem usmerjen v produkcijo, ampak v produkt, ki se prodaja oziroma trži. Zato je bistveno razpršen oziroma tovarna se je umaknila korporaciji. Družina, šola, vojska, tovarna niso več različni analogni prostori, ki konvergirajo lastniku, bodi si državi ali privatnemu, ampak kodirani, deformirajočim in transformirajočim zaznamkom korporacij bilanca, ne se veste, ki imajo zgolj delničarje. Osvajanja se upravljajo z grabljenjem nadzora in ne s disciplinskim treningom, bolj s fiksiranjem menjalnih razmerij kot zniženjem stroškov in tako naprej. Ne. Se pravi, korupcija dobi novo moč. Ne. Se bom končal, ne, če so kolegice? Ne biti seksistični, ne, ženske, da vse govorite, jaz pa ne. Vse branite, ne, bo sta. Skratka, ne, kot to že film, ne, Wolf from Wall Street, tako lepo pokaže. Skratka, korupcija dobi novo moč. Marketing postane središče ali duša te korporacije. Upravljanje Srbije je danes inštrument družbe kontrole, ki oblikuje predrzno fasmo naše gospodarje upravijo. Še vedno citiram. Kontrola je kratkotrajna, s hitrimi preobrati, a tudi trajna in brezmejna, medtem ko je bila disciplina dolgotrajna, neskončna in diskontinuirana. Človek ni več zaprt, pravi, da je 1990, ampak je zadolžen. Pravi, neverjetna anticipacija. In da gremo, zaključimo s tem mikropolitika. Ko se vprašamo ljudi, kaj manjka, in očitno jim nekaj manjka, se množično se bašajo z antidepresivi, odgovor praviloma tak, da nam ne morejo odgovoriti na vprašanje, ker da nimajo časa. Tako odgovorijo na vprašanje, za katerega mislijo, da so se mu ognili. Pa kaj pomeni to pomankanje časa, ki smo mu vsi zapadli? A imamo bolj kravatske odnose, več delamo, se bolj učimo. Zakaj ljudje menijo, da imajo manj prostega časa od prejšnjih generacij, ki so delale in se učile bolj trdo, imele daljši delovnik brez prostih sobot in se še vedno našle čas za bližnje. Ko pogledamo krajino njihovega časa, vidimo, da jih označujejo zaprti prostori, znotraj katerih so bili izpostavljeni disciplinirajočem pogledu. Tovarna, šole, družina so bili vsakdani zaprti prostori, čigar logike so se razbrale vse do totalnih ustanov, kot sta to novišnice zapor. Ampak prav ta zaprtost je označila mejo med znotraj in zunaj. Ko si bil znotraj šole ali tovarne, si lahko rekel, da imaš prosti čas oziroma da si imel čas. Očitno je občutek pomankanja časa povezan z ukinjanjem te meje med znotraj in zunaj, ne, kot smo že rekli. Ne. Meja med zasebnim
skratka, tako kot danes delamo, timsko delo v kreativnih projektih, ker si več čas določamo sam, čas določamo sami, domislice lahko delimo svoje kdajkoli po mobitelu, elektronski pošti, SMS-ih, Facebookih, Twitterih, ne. Meja med zasebnim in službom se zabriše, tako da se poslovna logika preplavi vsa področja, medtem ko je včasih bila omejena na tovarno. Vse sfere življenja so komercializirane. Kolonizacija našega prostega časa, znotraj biznisa nam odvzema prosti čas, medtem ko uživamo v svojem marketinško svobodnem izbiranju tega ali onega. Življenje tako izgubi smisel, ker je seveda temeljni smisel farmacevtskih korporacij in narkomafije. Spreminja se pa tudi geografija otroštva, hiperinstitucionalizacija in komercializacija odraščanja. Starši otrokom nudijo razne tržno posredovane prostočasne in izvenšolske izobraževalne dejavnosti, ki tako rekoč odpravijo dvorišče, ulični gend in tako naprej. Potovanje skozi otroštvo kot eminentni proces deteritorializacije se spremeni v reteritorializacijo v obstoječe skeme vladajočih družbenih pravil, v konzumeristično prilagajanje in pasivizacijo. Oblikujejo se značilni helikopter parents, ki nenehno bedijo nad svojimi otroci, kajti skladnost, kulturo strahu, ne, kot pravi Frank Furedi, in seveda trženje varnosti, nad njih prežijo pedofili, prometne nezgode, teroristi. Otroci in mladostniki seveda krenejo potem v eksodus virtualnih svetov, v spodleteli poskusi zmikanju kontroli, ker pa jih že čakajo vrednotno zacementirane igre v roki. Govorim seveda o računalništvu, telefončki in tako naprej. Pasivizacija je končni rezultat tega procesa, računalniki, pametni telefoni niso čisto nič krivi, samo umeščajo se v to vladajočo masliko. Pasivnost ali nemotiviranost se vključuje v red predvidljivosti in se izogne tveganjem, ki prinaša odprtost želje oziroma igre. Šola postane prijazna, ne le za otroke, tudi avtonomni učitelji imajo na voljo odprte in fleksibilne kurikule, na izbiro imajo različne učbenike in delovne zvezke, sodobne metodike, ki jih avtonomno izbirajo pri svojem delu. Res je ta svoboda delovanja zamejena z minimalnimi štandardi, permanentnimi evalvacijami, seminarji, neutrudnimi iskanji kazalcev kakovosti, eksternimi preverjanji znanj ali pa raziskavami, ki jih usmerja OECD ali pa kdo drug. Posledično otroci, starši, učitelji in javnost fiksirajo nekakšen provizorični kurikul. Zdaj ste videli, v časopisih naredijo kar hierarhijo, katere so dobre šole, katere so danes osnovne šole. To je spontana reakcija. Provizorični kurikul, kjer je znanje seštevek pravilnih odgovorov, ne, tako kot v malih sivih celicah. Mišljenje in znanje kot ustvarjalni, kolektivni proces iskanja, kot želja, ne, se reteritorializira v izgotovljeni fond, v snov, ki se podaja in sprejema in po katerem sprašujemo. Piflerija, kakor se zdi, ne, kakorkoli se zdi, da pomeni neumno tekmovanje z Googlom, pa daje hitre rezultate, ne, tiskar, ne, torej vsi odlični, matura, tudi dobri rezultati. Za veliko učiteljev pa je tudi v redu, ne, saj mukotrpni status intelektualca zamenjajo sodobnim znanskim managementom, ne, knowledge management, coaching, training, tutoring in pravim supermarketom sodobnih izvežnih metodik in tehnoloških sredstev. Tržijo se nekakšne elektronske redovalnice, ki starše ponujajo različne cenovne pakete elektronskega in SMS informiranja o dnevnih pridobitvah ocen in odsotnosti mladih nadobudnežov. Ne, tako lepa desnica, tam napismo telefončko. Meja med družino in šolo se je zabrisala in marginalizirala ulično kulturo kot pomemben del negotovosti oziroma priložnosti razvoja avtonomne morale. Ne gre le za sankcioniranje kršitve. Moralna osebnost rabi možnost prekoračitve, da sploh lahko presoja o posledicah oziroma o odgovornosti. To je ključno. Če ni transgresije, možnosti transgresije, ni morale. Potem se sam prilagajamo že danem sistemu. Potem smo pač stroji.
Spomnimo se Jean-Paul Sartra. Svoboda je odgovorna. Kaj je že rekel? Najbolj svobodni smo bili v času nemške okupacije. Ne? Je bilo treba najtežjo odgovornost prevzeti na svoja ramena. Transgresija je nujna predpostavka in mišljenja, in kulture, in morale. Če se lahko le prilagajamo panoptični mreži, temu webu, ne, pravilnikov, potem je tudi konec projekta razsvetljenstva in zbuditi oziroma zbudili oziroma bolje rečeno zadremali bomo v neki povsem drugačni civilizaciji. Oh, ne,